dedek, babica, vnukinja in vnuček so šli na nočni izlet v gosti. In na tem izletu so prišli do enega takega visečega mosta. Problem tega mostu pa je bil, da sta lahko samo dve osebi naenkrat šli čez njega, ker sicer bi se most porušil. Ta drugi problem pa je bil, da je imela celotna skupina samo eno svetilko, kar je pomenilo, da ko sta dva prečkala most, se je mogel eden od njih vrniti in prinesti svetilko na drugo stran. In moje vprašanje je, kako naj se organizirajo, da bojo za ta prehod porabili čim manj časa, če je dedek za prehod čez most rabil 10 minut, babica 5 minut, vnukinja 1 minuto in najmanjši vnuček 2 minuti. Ok. Ta ni prav zelo težka, ne? Po moje tudi ne, sam je vedno nek trik, veš. Mm. Kaj spravo najprej ta najpočasnejšega pa najhitrejša? Tako, čez. Dedek in vnukinja. Ok, to pomeni, da najprej spraviva dedka in porabimo za to 10 minut. Tako, pa gre vnukinja nazaj. Porabi minuta, je to se skupaj 11 minut. Tako. Potem vnukinja vzame babica. Babica. In skupaj potrebujete še 5 minut, 11 plus 5, 16 minut, je to babica. Gre vnukinja nazaj. 17. No. In potem še vzame vnuk oziroma brat. Ja. In je to 2 minuti. 19 minut. In vse skupaj potrebujete 19 minut. Jaz mislim, da je to najhitrejša možna pot. Ta ni bila težka, ne? Ne. Ja, zanimivo je šito, ampak žal napačna. Zakaj se mi je zdel, da bo to rekel? No pa razkrita trik. Ideja je, da je treba na nek način spraviti skupaj dedka in babico, da največ profitiramo, ker ona dva največ časa porabita. Ampak problem je, da če jo spraviš skupaj tja, bo eden od njih mogel nesti baterijo tudi nazaj. In bo to nekako dvojno delo. Razen, če bi kdo od mlajših članov družine že bil na drugi strani mosta. To je najboljša rešitev je, da gresta za začetek čez oba mlajša člana. Zato porabita 2 minuti in potem se lahko vnukinja vrne nazaj in smo porabili 3 minute. Zdaj gre pa skupaj čez dedek in babica, za kar porabita 10 minut. No in ključen trik je, da zdaj nazaj se pa ne vrača nihče od njiju, ampak vnukec. Torej, tukaj smo porabili 2 minuti, na tej strani imamo še vnuka in vnukinjo in ko greta ona dva skupaj čez, smo porabili še 2 dodatni minuti, vse skupaj se nam pa sešteje v 17 minut. Torej, z pravo organizacijo smo pošparali vsaj 2 minuti. Zakaj se nismo mi ne mogli tega prej spomniti? Pa dobro, 2 minuti gor ali da. Zame res.